tako, potem pa lepo pozdravljeni v naslednjem videu, danes gremo spet na rekorde, Fireclan Tracing 2, danes spet v team eventu, ki se imenuje Time Attack. Tukaj da vidite malo rezultate, imamo okrog 33,5K točk, naš dac je momentalno prvi s 35K točkami, pa bom poskušal, da mi rezultat izboljšati. Pa gremo. Najprej prvi time attack za čoperjem, tukaj da vidite moje partije, nič kaj takega, pa lahko kar začnem, pa grem. 3, 2, 1, go! Samo 7000 točk, pa gremo na naslednji time attack za super dizlom, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj takega, pa lahko kar začnemo, pa gremo. Samo 6000 točk, pa gremo naslednji time attack z superkarom, tukaj da vidite moj parto, tu nič kaj takega, lahko kar začnemo, pa gremo. Evo pa skoraj 8000 točk, pa gremo na naslednji time attack z busom, tukaj da vidite moje parte, tudi nič kaj takega, pa lahko kar začnemo, pa gremo. Točk. Pa gremo še zadnji time attack z monster trackom, tukaj da vidite moje parte, tu nič kaj takega, lahko kar začnemo. Evo pa 6700 točk, je skupaj 34000 popolke točk, hvala, pa se vidimo naslednjih, smo pa na drugem mestu.